Bomo skupaj rešili en od preverjen od odvodov, pa kar začnimo s prvo nalogo. Obkrožiti moramo da oziroma ne, glede na to, ali je trditev pravilna ali ni pravilna. Odvod funkcije f od x je v točki 2, 3 negativen. Zato vemo, da funkcija v tej točki narašča. Se pravi, če je v neki točki odvod negativen, to pomeni, da je smerni koeficient tangente na to točko padajoča funkcija in zato vemo, da funkcija v tej točki, če je negativen, v tej točki narašča, ne narašča, ampak pada. Ker velja, da če je odvod večji od nič, potem funkcija narašča. Če pa je odvod manjši od nič, potem pa funkcija pada. Če je enak nič, je pa ekstrem stacionarna točka. Se pravi, tole ne drži. Odvod poljubne kvadratne funkcije v temenu zagotovo nič. Poglejmo, kaj se zgodi v temenu. Kvadratna funkcija je lahko obrnjena tako ali tako. Teme je ta točka in njen odvod je smerni koeficient tangente. In če je ta nič, to pomeni, da je vzporedna in to pomeni, da je tukaj res ekstrem. In tudi tukaj je ekstrem. Vedno, kadar je tangenta vzporedna črta, takrat je njen smerni koeficient nič in to drži. Odvod linearne funkcije je povsod enak. Res je, linearna funkcija je recimo 3x plus 2 in če bi mi zdaj to funkcijo odvajali, je njen odvod od 3x je kar 3, ker vemo, da je odvod od k krat x je vedno kar k. Odvaja pa nič. Se pravi, odvod linearne funkcije je povsod enak, recimo v tem primeru je povsod 3. Pri ostalih funkcijah pa v bistvu iščemo smerni koeficient tangente, ki določa strmino funkcije v dani točki. Zato to drži. Če je smerni koeficient tangente na premico v neki točki 0,5, potem je smerni koeficient normale skozi to točko enak -2. Normala vemo, da je pravokotna in zato je k pravokotni, ki pa je -1 v s k. Se pravi, če ima ena črta, ena funkcija k, je njena pravokotnica, to je normala, pravokotna, to je tangenta, to je normala in zračuna se kot -1 v s k, v našem primeru je to -1 v z 0,5. Zdaj lahko s kalkulatorjem zračunamo ali pa povemo, da je 0,5 ena polovica, kakorkoli že, 1 deljeno z 0,5 je 2 in to je res -2 in to drži in odgovor je da. Največji kot med dvema premicama je 360 stopinj. To ne bo držalo, ker če imamo eno premico in drugo premico, poglejmo, koliko je lahko največji kot. Kot je vedno tisti kot, ki je manjši, se pravi, tukaj vzamemo za kot to, manjšega. In ta kot je vedno manjši od 90 stopinj, ne manjši od 30 stopinj. In največji kot med dvema je takrat, ko sta pravokotna. Če bi bila še bolj nagena, bi pa začeli meriti ta kot. Se pravi, največji je 90 stopinj, ne 360 stopinj in zato je tukaj ne. Funkcija e od x je vedno enaka svojemu odvodu. Ja, poglejmo, kaj se zgodi, če odvajamo funkcijo e od x. V tabelcah je zapisano, da je odvod od e na x vedno e na x. Tukaj si pač s tabelom pomagamo, to drži in je odgovor da. Gremo k drugi nalogi. Za katere vrednosti parametra a sta premici pravokotni? Poglejmo najprej to drugo premico, ta je dosta enostavna. Iz nje vidimo, da je k enak 3. To pomeni, da če sta pravokotni, da bi mogel biti k od prve enak -1 s tem k-jem. Torej je to -1 v s 3, torej -1/3. Zdaj moramo pa od te naše druge, oziroma prve funkcije, najti, koliko je k. Zato bomo iz tega izrazili ven y. Se pravi, če prepišem, pa bomo prepisali tako, da bomo najprej tale delček, a vidimo ta delček ima noter y, bomo to dali na drugo stran. In na tej strani ostane ax plus 5. Lahko jaz tukaj
napišemo iz tega ven. Ne? Na drugo stran pa damo a minus 2 krat y, ker nas zanima, koliko je y. Ker nas zanima y, lahko si zdaj napišemo še tako, da levo pa desno zamenjamo, to lahko vedno naredimo. In mi hočemo priti v obliko y je k krat x plus nekaj. Torej moramo imeti na prvem mestu samo y, zato delimo z a minus 2. Povsod. Takole. In dobimo y je. Tole bomo zapisali posebej, ker to je naš k. Krat x plus 5 lomeno z a minus 2. Se pravi, ta delček, ki je zraven x-a, tukaj ali pa tole tukaj, to je naš k. No je pa tisto, kar je tukaj naprej. In mi vemo, da mora biti naš k minus 1/3. Torej zdaj rečemo, a lomeno z a minus 2 je minus 1/3. Zdaj lažje bo, če bomo tale minus dali tukaj le vzgori. Zdaj imamo ulomek je ulomek, zato samo križem kražem pomnožimo in dobimo a krat 3. Se pravi, imamo a krat 3 je minus 1 krat a minus 2. To je pa zdaj linearna enačba, a krat 3 je 3a. Tukaj vsakega z vsakim pomnožimo in dobimo minus a plus 2. In tukaj dobimo 3a plus a je enako 2. 3a plus a je 4a, to je 2. In zdaj vse skupaj delimo z 4. Takole, vse štirke pokrajše in ostane a je 2/4 oziroma 1/2 in to je rezultat. Gremo k tretji. Določi kot med funkcijama v presečišču z pozitivno absciso. Zdaj, abscisa, vemo, da je x os, se prav iščemo x. Določi abscisi obeh presečišč funkcij. Abscisi obeh presečišč pomeni, poiščemo x kvadrat plus 4x in to je isto kot 4x plus 1. Se pravi, f od x izenačimo z g od x, iščemo presečišče. X kvadrat, 4x se počrta, ostane x kvadrat minus 1 je nič. In to lahko razstavimo, to je a kvadrat minus b kvadrat, je to a minus b krat a plus b. In iz tega ven dobimo, prva rešitev je 1, druga rešitev je minus 1. In ker piše, da določimo samo za pozitivno abscise, pomembno je samo določi abscisi obeh presečišč, imamo obe presečišči. Če bi bilo pa presečišče, bi mogli še y zračunati. Zdaj pravi naprej, koliko je smerni koeficient funkcije g od x v presečišču z absciso 1. G od x je takole in koliko je njen smerni koeficient? Ja, zdaj moramo odvajati. Če hočem dobiti ta prvi koeficient, moram odvajati funkcijo g od x, torej moram odvajati 4x plus 1. In koliko je odvod od 4x? 4. In ta ni nič odvisen od abscise, povsod je 4, tudi v abscisi 1. Izračunaj odvod funkcije f od x. Koliko je pa f od x? Ja, f od x je pa x kvadrat plus 4x. In če računamo odvod, se pravi, to je x kvadrat plus 4x. In njen odvod je 2x plus 4. To je odvod. Koliko je smerni koeficient funkcije f od x presečišču z absciso 1? Ja, smerni koeficient je pa enak vrednosti odvoda, to bo pa naš k2. Je f črtica od 1, torej je to, prepišem, samo da za x stavim 1.
in je enako 6. Izračunaj kot med krivuljama v točki z absciso x je 1. Uporabimo formulo tangens phi je absolutna od k2 minus k1 volumeno z 1 plus k1 krat k2. Koliko je k2? 6. Koliko je k1? K1 imamo napisanega tukajle, vidimo, to je 4. 6 minus 4 volumeno z 1 plus 6 krat 4 in je to 2 volumeno z 1 plus 24, se pravi to 2 25. Ker nas pa zanima kot, bomo zdaj rekli phi je arcus tangens, se pravi kontra od tangensa, kar odtipkamo kot shift ali pa second function, oranžna tipka, pa tangens, pa ne boš dati kar oklepaj, pa 2 deljeno s 25 za klepaj in dobimo takole, se pravi arcus tangens od 2 deljeno s 25 in je to 4,57 stopinj. Lahko pustimo kar v stopinje. Tukaj 4,57 stopinj. Majhen kot. Zdaj pa odvodim. To je v bistvu sestavljena funkcija. Zdaj za začetek predstavljamo to 2x plus 5, kot da je to naša nova neznanka t. In mi v bistvu odvajamo zdaj funkcijo t na 4. In če bi odvajala funkcijo t na 4, je to 4 krat t, 4 moramo pa zmanjšati za 1, torej 4 krat t na 3. In zdaj gremo pogledati, kaj dobimo pa pri naši funkciji. Se pravi, 4 krat naš t, to je v bistvu 2x plus 5, na 3, zdaj moramo pa še odvajati to, kar smo si za t izbrali, se pravi, tole še odvajamo. Odvod to 2x plus 5 je pa krat 2. Gremo k drugi, to je v bistvu odvod produkta, prva funkcija je to, druga je to. In naš odvod je kako? Najprej odvajamo prvo in pomnožimo z drugo, plus prepišemo prvo in odvajamo drugo. Zdaj pa samo po tabelcah pogledamo. Odvod od e na x je e na x, sinus x prepišem, e na x prepišem, odvod od sinusa je pa kosinus x. In to je to. Lahko še izpostavimo e od x, e na x, ampak ni potrebno. In imamo tole. Zopet si bomo dali novo neznanko. To vse, kar je pod korenom, bomo rekli, da je naš t. Zdaj moramo v bistvu odvajati koren iz t. Ampak koren lahko še drugače vemo, da napišemo t na 1/2. In moramo to odvajati. To je pa po pravilu ta n, naš n je 1/2 krat t, moramo pa to 1/2 za 1 zmanjšati, tako da dobimo minus 1/2. V našem primeru, ko imamo pa f od x, torej 1/2 prepišemo, namesto t-ja napišemo to, kar smo zeleno obarvali, damo v oklepaj. Takole. In potem še odvajamo to. Odvod od x kvadrat je 2x, ne pozabimo dati v oklepaj, minus 2, odvod od 4 je pa nič. Gremo k naslednji, bomo zopet dali novo neznanko t. Tole. To je naš t. In logaritem t, koliko je pa odvod od logaritma t, po
tabelici vidimo, da je to 1 z t. In v našem primeru je odvod 1 z, koliko pa je t? Vse to 3x kvadrat plus 4, krat, zdaj moramo pa še ta t odvajati. Se pravi, vedno, ko si izmislimo novo neznanko, izmislimo si jo zato, da dobimo neko lepšo stvar, moramo potem še odvajati. 3x kvadrat je 3 krat 2x, ne? Prav, 3 krat 2 krat x na 1, kar je isto kot 6x, lahko to pustimo tako. Potem gremo tega, na ta je zelo enostaven. Odvajamo vsak člen posebej. Tukaj je 4 krat to številko prepišem 5, pa za eno stopnjo zmanjšam. 5 minus 1 je 4. Minus 2 krat 3 krat x na 3 minus 1 je 2, plus odvod od 10x je 10. Zdaj lahko še to samo poračunamo. Kadar so lepe številke, ki jih poznamo, jih kar malo še poračunamo. In je to to. Potem je tale f od x je kosinus na 4x. Kosinus x, bomo v bistvu dali novo neznanko, ker to je isto, kot da bi pisali kosinus x na 4. To je vse. In ta kosinus x je nova neznanka. Torej odvajamo t na 4, kar je 4 krat t na 3. V našem primeru 4 krat naš t je kosinus x na 3. Zdaj lahko damo sem na 3, lahko jo pa zapišemo tudi tako notri. To je pa bolj prav. Krat, in kaj še zdaj, ker smo si izmislili novo neznanko, to t, moramo zdaj še kosinus x odvajati, kar je pa minus sinus x. Končano. Gremo naprej, tukaj je odkoličnik. Delimo zgoraj, spodaj. Kako je že odvod? Najprej, to bo pač ulomek, in najprej odvajamo prvo, se pravi odvod od e na x, krat drugo. Pa damo minus, ne plus kot pri množenju, zdaj je minus, prepišemo prvo in odvajamo drugo. X minus 1 odvod, v spodaj pa je spodnja na kvadrat. Zračunamo. Odvod od e na x v tabeli piše, da je e na x, krat x minus 1, minus e na x krat odvod od x minus 1, to je pa v bistvu odvod od x, to je enka v spredi, je samo enka. Tako. Polomljeno z x minus 1 na kvadrat, zdaj lahko še v zgoraj odklepaj odpravimo, množimo vsakega z vsakim, pa dobimo e na x krat x minus e na x minus e na x, kar je v bistvu minus 2 krat e na x. Ni pa nujno. Tudi tole bo že dober rezultat. Še en količnik podobno, se pravi, najprej odvajamo prvega, to je tale. Odvod od 2x kvadrat je 4x minus 6 in to pomnožimo z drugim. Minus, zdaj pa prepišemo prvega in pomnožimo z odvodom drugega, kar je 2x. Spodaj pa x kvadrat minus 1 na kvadrat. Lahko pustimo, tisto se že poišče naprej. Gremo naprej, četrto. Kaj se dogaja s funkcijo v točki z absciso minus 1? Ali narašča ali pada? Če hočemo to povedati, moramo zračunati odvod. In gremo, koliko je odvod od tega? 5 krat 4 je 20, x na 3, se pravi to odvajamo. Še drugega, 3 krat 2 je 6, x na 1. 3 odvajamo in nič. Ampak zanima nas odvod v točki minus 1. Torej 20 krat minus 1 na 3 je minus 1, plus 6 krat minus 1. In je to minus 20 minus 6 je minus 26. Odvod je manjši od nič, torej tukaj funkcija pada. Vedno je pravilo, če je odvod negativen, funkcija pada. Določi stacionarne točke. Stacionarne so recimo pri kvadratni funkciji temena, torej točke, kjer je odvod enak nič. Zato moramo najprej odvod tega izračunati.
Zdaj, tole lahko najprej poenostavimo. To je x kvadrat plus 2x plus 1. In če to odvajamo, dobimo 2x plus 2. Vedno funkcijo najprej poenostavimo, preden jo odvajamo. In zdaj nas zanima, kdaj je to nič. Ja, nič je takrat, ko je 2x enako minus 2, torej delimo za 2 in dobimo, da je to takrat, ko je x enako minus 1. Eto, očitno je samo 1, ampak to je zdaj samo x, mi rabimo še y izračunati, ker točka ima x in y koordinato. Stavimo, minus 1 na kvadrat je 1, se pravi stavim tukaj noter, tako to poenostavljeno verzijo. Tako, tukaj noter stavimo. In je minus 1 na kvadrat je 1, plus 2 krat minus 1 je minus 2, plus 1 in je nič. Torej naša točka stacionarna ima koordinate minus 1 in nič. 6, tako, gremo še k drugim. Nekatere se bojo kar ponovile. Odvod funkcije v točki 2, 3 je negativen, zato vemo, da funkcija v tej točki narašča. Zopet seveda ne. V točki, kjer je odvod funkcije enak nič, ima funkcija vedno svoj minimum, nikakor. Tam, kjer je odvod enak nič, ima funkcija svoj ekstrem, stacionarno točko, se pravi, to je tudi ne. Normala je premica, ki se dotika funkcije, ne drži. Tangenta se dotika, normala pa je pravokotna, se pravi, tudi to ne drži. Če je smerni koeficient tangente na premico v neki točki 0,5, potem je smerni koeficient normale skozi to točko minus 2, to drži. Zakaj že? Smo že prej pokazali, da je k pravokotni minus 1 minus k in minus 1 deljeno z 0,5 je ravno minus 2. Funkcija narašča tam, kjer je vrednost njenega odvoda negativno število. Ne, če je odvod negativen, potem funkcija pada, ne narašča, se pravi, to je tudi ne. Če je vrednost odvoda v točki z absciso 3 enaka nič, ima tam funkcija svojo ekstremno vrednost. Ja, to pa drži. Kjer je odvod enak nič, tam je ekstrem. To vedno velja. In če se zgodi to v točki 3, je tam ekstrem. Ja. Kaj se dogaja s funkcijo v točki z absciso 3? Narašča ali pada? Zopet, se prav pogledamo, kakšen je odvod. Odvod je 5 krat 4, 20x na 3, plus 6x. In zdaj izračunamo, kakšen je odvod v točki 3. 20 krat 3 na 3 je 27, plus 6 krat 3. Tudi če to ne množimo, vemo, da je večji od nič, torej funkcija narašča. Kadar je pozitiven, funkcija narašča. Izračunamo odvode. To je sestavljena funkcija. In si damo namesto tegala, rečemo, da je to naš t. In odvajamo funkcijo t na 4. In odvod od t na 4 je 4 krat t na 3. Po pravilih, ne? In zdaj v našem primeru bo to 4 krat, namesto t-ja vpišemo x minus 2x kvadrat. In ker smo si izmislili novo neznanko, bomo zdaj še to, kar je zeleno odvajati. Odvod od x-a je 1, ker je to 1 krat x-a, ne? Minus 2x kvadrat je 4x na 1, kar je samo 4x. Tako. Tukaj je količnik. Torej, imamo ulomek. Najprej moramo odvajati 8x in pomnožiti spodnjo. Potem pa minus, prepišemo zgornjo in pomnožimo spodnjo, z odvodom spodnjo. In potem v spodi je x kvadrat plus 4 na kvadrat. Zdaj še to poračunamo. Odvod od 8x je 8, to prepišem, minus 8x prepišem, odvod tega, x kvadrat plus 4 je odvod 2x, v spodi prepišem. Zdaj na vrhu lahko še poračunamo, je 8x kvadrat plus 32 minus 16x kvadrat deljeno z x kvadrat plus 4. Tudi če ne, je čisto ok.
Gremo naprej, nek čuden koren. Zdaj, to je v bistvu isto, kot da bi jaz imela napisano x na 5 šestin, ker če je šesti koren, so to šestine. In odvod od x na 5 šestin moram 5 šestin prepisati, prepišem x, tole pa za eno zmanjšam. To je naš odvod. Minus 1. Torej je to 5 šestin, 5 šestin minus 1 je pa x na minus 1 šestina. Pa kar k naslednji. To je odvod produkta. Torej, prepišem, najprej odvajamo prvega in prepišem drugo. Tam plus, prepišem prvega in odvajam drugega. Odvod od e na x je e na x, krat tangens x prepišem. Zdaj pa e na x prepišem in odvajam drugega. Takole. Tega, tukaj, to je isto kot kosinus x na 3. In naša nova neznanka bo zdaj tole. Torej odvajamo t na 3, kar je 3 krat t na 2. 3 krat t na 2, v našem primeru je torej odvod 3 krat, namesto t vstavim kosinus x na 2 in še odvod kosinus x, ker sem si izmislila novo neznanko, kar je minus sinus x. Tukaj je najlažje, če najprej poenostavimo, se prav pomnožimo. Dobimo 3x na 4 minus 12x na 3 plus 15x kvadrat. In ko gledam odvod, samo odvajam vsakega posebej. 3 krat 4 krat x na 3 minus 12 krat 3 krat x kvadrat plus 15 krat 2 krat x. Lahko še to računamo. Takole. In to je naš rezultat. Gremo k naslednjemu. Logaritem. Zopet, tole bomo dali za novo neznanko. In iščemo v bistvu logaritem t, to odvajamo in to vemo, da je 1 s t, ker tako piše v tabelah. Torej odvod od naše funkcije 1 z t, t je pa vse to, kar smo pobarvali zeleno. In na koncu še odvajamo to zeleno, 6 krat 3 je 18, x kvadrat plus 4. Še enega imamo, tudi tukaj bomo dali tole za novo neznanko. F črtica od x je odvod od kosinusa je minus sinus x, torej sinus 5x plus 1. In na koncu še odvajamo 5x plus 1, kar je 5. Zakaj? Zato, ker smo imeli, se pravi, kosinus od t, to je naš t, in odvod od kosinus od t je minus sinus t. Minus sinus t in zdaj namesto t vstavimo 5x plus 1, pa še 5x odvajamo je 5. Gremo za četrto. Zapiši enačbo tangente na graf funkcije, ki je vzporedna s premico. Koliko je smerni koeficient premice g od x? Aha, tukaj je mišljeno tole g od x, takole. To je naš g od x. Se pravi, koliko je smerni koeficient premice g od x? Ja, ta g od x je smerni koeficient enak kar 4, ker je to k krat x plus n, ne? Ali pa če to odvajamo. Koliko je smerni koeficient tangente na funkcijo f od x? Ja, tudi smerni koeficient tangente mora biti enak, zato ker je vzporeden za to premico. Torej, tudi tukaj je k enako 4. Izračunaj odvod funkcije f od x. Odvod od f od x bo pa 2x minus 8, se pravi, imamo x kvadrat minus 8x plus 1, še enkrat prepisala. In njen odvod je 2x minus 8. Koliko je abscisa točke
pa sprašuje, koliko je abscisa točke funkcije, v kateri je smerni koeficient tangente enak 4. To pomeni, da mora biti 2x minus 8, to je smerni koeficient tangente. Kdaj bo enak 4? Biti pa mora 4, ker je vzporedna. Takrat, ko je 2x enako 4 plus 8, torej je 2x enako 12, delimo z 2 in dobimo, da je x enako 6. Če se je kdo slučajno zmotil, imamo zdaj tudi še enkrat napisano, da je x 6. Takole, f od x, f od 6, torej x kvadrat minus 8x plus 1 je funkcija, x kvadrat minus 8x plus 6 je naša funkcija, plus 1, se pravi sam prepišem, plus 1. In zdaj, če me zanima f od 6, je to 6 na kvadrat je 36, minus 8 krat 6 plus 1, in je to 36 minus 48 plus 1, je torej to 37 minus 48, kar je minus 11. To je ordinata y. Zapiši enačbo tangente v eksplicitni obliki, y je k krat x plus n, naš k vemo, da je 4, y smo izračunali, da je 11, x vemo, da je to v točki 6, prav to je 6, y vemo, da je 11, k vemo, da je 4, plus n in iz tega dobimo, da je n enako 11 minus 24, 11 minus 24 je minus 13 in enačba tangente je y je 4 krat x minus 13. Tako. Za katere x je vrednost parametra sta premici pravokotni, se pravi, če ponovimo, k je 3. Pravokotni, normala, je pa minus 1 vlomljeno s k, torej minus 1/3. In zdaj iz tega ven izrazimo y. Zato damo najprej tole na drugo stran. In rata a minus 2 krat y in na eni strani, tukaj pa ostane ax plus 5. Zamenjamo levo in desno in delimo z a minus 2, zato da bomo dobili samo y, ker iščemo y je k krat x plus n. In dobimo y je, k je a vlomljeno z a minus 2 krat x plus 5 vlomljeno z a minus 2. Torej, tole je naš k. A vlomljeno z a minus 2 je minus 1/3, sem samo ta minus vzgori dala. Pomnožimo križem kražem, ker imamo na eni strani, vsaki strani ulomek, lahko to naredimo. In dobimo 3a je minus 1, minus 1a plus 2, torej 3a je torej minus a plus 2, damo a na drugo stran in je 4a, 3a plus a, ker to, ko damo na drugo stran, rata plus, je 2 in a je, delimo za 4, a je 1 polovica. Šesti, določi stacionarne točke, torej odvajamo in je to 4x minus 20 in stacionarna je takrat, ko je dvod nič, torej 4x mora biti 20, delimo za 4
in dobimo, da je x enako 5. To je x. In očitno je točka samo ena. Kako dobimo y, vstavimo noter, izračunamo f od 5. Je 2 krat 5 na kvadrat minus 20 krat 5 plus 10. In imamo f od 5 je 2 krat 25 je 50 minus 100 plus 10 je 60 minus 100 je minus 40. Torej, točka ima koordinate 5 in minus 40. To je naša stacionarna točka. Eto.